Glede na nastope, predstave na obeh svetovnih pokalih, je bila tole kar lepa, oziroma boljša predstava. Se da še veliko izboljšati, ampak je za samo zavest veliko bolj. No? Ne, to nisem niti pogledal, načeloma se ne obremenjujem s tem, važno, da jaz pokažem najboljšo vožnjo, pa bomo pa videli, kva smo sposobni. Smo letos danes imeli kar zelo lepe pogoje, res da rahel veter v prsa piha, ampak so pogoje enakomerni za vse, tako da je kar pošteno. No?